vlada naj takoj odpravi neustavne odločitve. Z zakonom o uravnoteženju javnih financ je bila upokojencem narejena huda krivica, saj mi je oblast odvzela že pridobljene pravice, temelječe na zakonih in posebnih predpisih. Oblast je z izvedbo tega zakona naredila revolucionarno potezo, se je pregazila tudi obljube državljanom ob osamosvajanju naše države. Gospod, zakaj ste danes tukaj? Zato, ker so mi penzijo vzeli. Koliko približno so? Ja, 11%. Koliko pa to znaša? Ja, 150 evrov. Ali povedate, zakaj? Neupravičenega vzema penzije. Nama ženo so vzeli letno 4200 evrov, prosim vas. Pa smo imela oba polno penzijo, oba smo bila na železnici, ampak vlada se je spomnila, da smo delali na slovenskih železnicah, na reški progi in da tam od meje naprej, da ni bilo dovolj plačano pri prispevku. Ne pokojnine, nego treba makniti nesposobne ljude, da to narod razvije. Kaj vzamejo od pokojnine ali dodatke na splošno? To je protizakonito. Ti zaslužijo svoje. Možel sem, zato ker sem vzel del pokojnine, ker je bila Janša govori, kako je veliko, da so najviše pokojnine vzel. On je prišel zdaj na 675 evrov, a to je bila velika pokojnina. Vzel sem 150 evrov. In takrat je bila Janšova vlada, skoraj Janšova vlada, v kateri je bil Janša, jih je pognala v penzijo. Zdaj mi je pa vzela. Takrat nisem jih odločil, kakšne moči na pritožbe pisalo, pritožbe ni. A zdaj jim pa jemljajo. A nekateri vlade kaj verjamemo? A sploh spoštujejo zakone? Pri nas zakonov ni več.